Živjo, en lep kolesarski pozdrav, še en lep sončen dan je pred nami. Jaz sem se odpravil v Kobarid po eno stotko, po poti bom pa povedal nekaj misli o uporabi sobnega kolesa. Vi ta video gledate v začetku junija, dejansko je pa danes 28. maj, ob enih popoldan. Zunaj pa se je segrelo na prijetnih 22 stopinj Celzija. V maju mi je ostal še en izziv in sicer vsaj ena stotka, tako da bom izkoristil ta petek za en daljši krog do Kobarida in nazaj. Na moji YouTube statistiki vidim, da je moj povprečni gledalec moški, star med 45 in 55 let. Vseeno pa se občasno najde umeseno črno skrivnostno dekle, ki tudi kaj pokomentira, in eno od njenih vprašanj je bilo, kaj si mislim o uporabi sobnega kolesa, oziroma vprašanje se potem še razširi, kaj narediti, ko imamo občutek, da ne zmoremo več. Aha, super, jaz sem načrtoval, da bom natočil vodo tle v ložicah, zdaj pa vidim, da je uporaba prepovedana zaradi onesnaženja. Drugač pa moram opisati še eno zanimivo dogodivščino. Prejšnjo nedeljo, ko je bil v Novi Gorici Giro d'Italia, je do mene pristopil en mlajši fant in me lepo povprašal, če imam zdaj zrihtano kolo. Povedal mi je, da me spremlja na YouTubu in na Instagramu. Tako sva na hitro malo poklepetala, ampak potem je prekinil tisti dež, tako da nisva naredila selfija, niti ga nisem vprašal, kako mu je ime. Ampak vsekakor lepa gesta in če me še kdaj kje kdo vidi na cesti, se komod srečamo, pozdravimo, rečemo dve, tri besede in to je to. Ok, tle v Gorenji vas je delujoča pipa in noben ga obvestila, da voda ne bi bila pitna. Okus je ok, tako da bom kar natočil. Recimo, da te črni oblaki ne pomenijo nič hudžga. No, dajmo se zmeniti. Če rečem sobno kolo, imam v mislih katerokoli napravo, ki simulira kolesarjenje v domači sobi. Lahko je to navadno sobno kolo, lahko so valeri, trenažer ali pa naprava za spinning. Gre za različne naprave, na nekaterih lahko svojo specialko vozimo kar v dnevni sobi, pa gre v principu za to, da pač doma poganjamo pedala, tako kot da bi bili na kolesarjenju. Ta dejavnost vam lahko pride super prav po zimi ali pa ob deževnih dneh, da s kolesarjenjem na sobnem kolesu nadomestite izpad treninga. Če vaše sobno kolo ne meri razdalje, vi pa na vsak način morate nekaj upisati v evidenco, si po enournem konkretnem vrtenju pedal lahko komod podarite 30 km. Pri takem domačem kolesarjenju zna biti problem hlajenje, zato imejte pri sebi pripravljeno kakšno brisačko in pa vsaj en bidon s tekočino. Na koncu sobno kolo ali pa svojo specialko, če vozite na njej, očistite, obrište, ker ves znoj, ki bo tekel z vas, se bo stekal direkt dol na kolo. Drugi, še večji problem je pa ta, da je sobno kolesarjenje zelo, zelo duhamorno. Po 9 minutah se ti zdi, da si na njem že 2 uri. Čas ne gre nikamor, minute se vlečejo. Skratka, treba je razmišljati o tem, kako boste zaposlili svoje možgane. 1 uro na sobnem kolesu se mogoče ne sliši dosti, ampak človeku lahko začne hitro presedati, če svojih misli ne zna zaposliti. Zdaj super zadeva so te pametni trenažeri, ko se z njim preklopiš na Zwift in se potopiš na pol v virtualno resničnost. Voziš po pravem terenu ali pa na mišljenih progah skupaj z drugimi kolegi na internetu. Težavnost kolesarjenja se prilagaja konfiguraciji terena. Tam mislim, da ni težko zaposliti svojih misli, ker če se malo vživiš v to igrico,
se ti zdi, kot da si na ta pravem kolesu. Zdaj, pri kakšnem navadnem sobnem kolesu si boste mogli igrico pričarati pa kar sami. Recimo en Audi D je v kombinaciji s srčnim utripom. Predstavljajte si, da vozite 3 minute na utripu 150 in potem popustite in 4 minute malo bolj lahkotno kolesarte na pulzu 120. Ta 7-minutni interval lahko ponovite 5-krat in če temu spredaj dodate še 10 minut za ogrevanje in na koncu 10 minut za ohlajanje, imate 55 minut sobnega kolesarjenja, ki vam bodo relativno hitro minile. Te minute in pulze lahko oblikujete po svoje, kakor vam najbolj ustreza. Važno je, da boste šli na sobno kolo in naredili nekaj zase. No in če se zdaj dotaknem še drugega vprašanja, kaj narediti, ko ugotovimo, da ne moremo več. To lahko velja ne le za sobno kolesarjenje, ampak tudi za pravo kolesarjenje ali pa za tek. Najprej moramo poskusiti ugotoviti, zakaj ne moremo več. Je to poškodba, bolečina, dehidracija, pomanjkanje energije. Mogoče je vse samo v naši glavi, pomanjkanje motivacije. Zdaj v primeru poškodb, bolečin, tisto najprej sanirajte. Drugač, če niste prepričani glede prehrane oziroma če ste dehidrirani, poišite kakšno literaturo, kakšen članek o tem, kako je z vnosom ogljikovih hidratov telo, z vnosom sladkorjev, beljakovin, vnosom tekočine, kaj recimo pomeni, ko maratonci trčijo v zid. In tista spoznanja primerjajte z vašim ravnanjem. Če nič od tega ne pride v poštev, potem zna biti, da je vse skupaj v vaši glavi ali pa mogoče celo trenirate preveč in ste enostavno preutrujeni. V tem primeru vam svetujem, da vadbo skrajšate oziroma njihov napor. Vaše vadbe morajo biti tako kratke, da boste naslednjič komaj čakali, kdaj boste spet šli. Prav tako pa ne bo nič narobe, če si boste kdaj pa kdaj vzeli kakšen teden pauze in obesili športne copate na klin. Krasna, krasna Čepovanska dolina. Sem skoraj baterijo na kameri v žaru borbe, ampak dobro, se gre samo za spust iz Čepovana dol v Novo Gorico. Tako da bom ta zaključni del poti posnel kar s telefonom. Tako, pa sem nazaj. Lepo sem izkoristil petkov popoldne, 110 km. Vozil sem se pa 4 ure in 40 minut. Bil sem vse gor do Kobarida. Link do fure bo v opisu videa. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnič.